Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Passat, letnik izdelave 2021 iz 78.000 proženimi kilometri. Zaščita zadaj, brez poškodb, zadaj levo, premo zmed blažilnik v odličnem stanju, prav tako na desni strani, premo zmed blažilnik, odlično ohranjeni. Rezervar z gorivo, nepoškodovan, zaščita podvozja na levi in na desni strani, brez poškodb. Spredje levo, roka manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani. Roka manšeta, končnik in vzmet, odlično ohranjeni. Zaščita motorja, nepoškodovana. Odbijač spredaj, ima nekaj prask na obeh straneh. Platišče spredaj levo, majhna praska ob robu, pneumatika letnik izdelave 2022. 5 mm profila, prag na levi strani vozila, nepoškodovan, platišče zadaj levo, v odličnem stanju, pneumatika letnik izdelave 2022, 6,5 mm profila, odbijat zadaj, brez praskin, brez poškodb, platišče zadaj desno, v odličnem stanju, pneumatika letnik izdelave 2022, 5 mm profila, prag na desni strani vozila, brez prask, platišče spredaj desno, nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2021, 4,6 mm profila.